organizacija deluje kot da je konstantno vojno stanje, kot da si konstantno na bojišču. Ja. Koliko racionalnih, dolgoročno smiselnih, pa so vse pri desni polovici možganov, odločitev lahko sprejmeš v enem takem okolju. Mm. Ja, ne je velik, ne? Ja. In smo v začaranem krogu. Stresori, ja. Stresori, ne? Smo v začaranem krogu.